Zdaj bova pa še nekaj gospoda profesorja vprašala. Danes je zelo popularen trendovski latino glasba, pa tam seveda je kitara eden vodilnih inštrumentov, po drugi plati imamo tudi v Sloveniji nekaj dobrih ciganskih, romskih ansamblov. Zdaj ne bi rada bila krivična, ampak eni hočejo, se sami imenujejo cigani. Ja. Ne, da ne vem, da je to danes uradno Romi. Kako pa to vi ocenjujete? To so krasne reči. Ja, to je lepa glasba. Drugač pa imamo mi tudi veliko skladb, ne? Ja. Od teh južnoameriških skladateljev, ne? Recimo Barrios so rekli, da je kitarski Chopin, ne? Tudi njega smo že igrali. Mi je bil... Vila Lobos, ne? Vila Lobos je... In cel... Lauro, Cilkopih je. Ko ste vi gotovo, da doma in tujini poslušali torej koncertne mojstre na kitari, vi ste omenili zdaj svojega učenca Rajteriča, ja. Ki Tomaža, ki ima seveda mednarodno kariero, ampak Segovija in to so bila imena kot mojstri kitare, kot recimo trije tenoristi operni. Ja. Povejte mi, ste rasli ob njih, so vam kaj dali? No, na vsak način. Samo pri nas je bilo težko, ne. Takrat, ko sem jaz začel učiti, ni bilo pri nas ne not, ne nobene plošče. In kako ste to reševali? Edino ploščo, ko sem enkrat zagledal v založbi, takratni založbi Borac, ne. Sem mu pa premalj denarja in sem tekel domov. In ko sem prišel nazaj, so jo že prodali. Hudiča, ne? Ja. Tako, da je bilo za nas kitariste to res težko začetka, ne? No, potem je pa bilo zmeri več, tako da... Ne? Potem se je scena odprla nekako. Ja. Je kak kitarist tudi, mislim, naredil na vas? Ja, recimo v Ljubljani, ko je bil Alirio Diaz, ne? Tam je res naredil en tak lep velik vtis. Nepozabni, ne? Ja, on je južnoameričan. Je zelo lepo in natančno, brez napak igral. Ker... To vi kot poznaval slišite, ne? Da ni te šmire. Ja, tako, ne. To se reče tako približno. On je bil, tak, od kar sem jih slišal pri nas, najboljši, ne? Odlično. Kakorkoli, vi ste živi in verjamem, da boste naredili še veliko lepega, ampak o tem v nadaljevanju zdaj spet malce glasbe.
Muze, oddaja o kulturi. Profesor Ljudmil Rus in Tanja Slokar, koncertna mojstrica, gosta v studiu Radio Europa nič pet. V vašem orkestru, gospod profesor, je nastopalo več kot 100 kitaristov, veliko znanih, ki so potem naredili kariero oziroma danes zelo aktivno nastopajo. Poslušali smo pa glasbo tudi vašega učenca. Prosim. Ja, to so bile tri skice Tomaža Rajteriča. No, prvi stavk samo, ne? Seveda, to je... Ja, solo je pa igral Mladen Bucič, tudi moj bivši učenec, ki je potem študiral na Akademiji v Zagrebu in v Weimarju, no zdaj profesor na srednji glasbeni šoli. Pomeni pa za profesorja, da učenci uspejo, naredijo glasbeno kariero, gotovo, kar nekaj. Ja. Pomeni potrditev, da ste bili dobri, najmanj to. Ja, to je res lep občutek. Lepo občutek? Ja, lep. Se mi zdi tako, kot recimo, če ima kak športen trener, pa začne s pionirjem, ne, in potem naredi olimpionika. Ja, se vidi. Sploh se mi zdi, da ima ta glasba in šport kar dost skupnega, ne? Ja, kako ja, pa to talent si... moraš imeti, moraš biti vztrajen, maljiv, deloven. Aha. To velja za, tako za glasbo, kot za šport. Bova vprašala še Tanjo, kako ona to doživlja, se s tem strinja, ne? Ja, jaz se strinjam, vsekakor, se jaz sem imela na izbiro. Bom šla v šport, bom šla v glasbo, sem tudi iz take športne družine. Kaj bi pa trenirali, če bi? Vsekakor nekaj, da bi svojo višino izrabila. 186 je verjetno kar zaželeno v športu. Ja, smo uganili. Smo uganili. In kaj so potle rekli doma, ko igrate kitaro? Ja, po drugi strani imamo tudi v družini glasbenike in so bili zelo zadovoljni, da sem se odločila za glasbo. Odlično. Bova še malce dala besedo gospodu profesorju, tako za slovo. Naslednjih 5 let do novega promocijskega koncerta v vaši 50. obletnici dela, seveda. Kaj boste počeli, kako bo to zgledalo v kitarskem, seveda, orkestru? Ja. Včeraj po koncertu, ne, so bili vsi zagreti, da še do naslednje obletnice, ne. Odlično. Jaz ne moram nič obljubiti. Z ozirom na svoje leta, ne. Ampak važna je želja. Dokler bo šlo, ne. Ja. Dokler bo šlo, dokler bo volja. Je pa treba tukaj mogoče nekaj dodati, se upravičujem, gospod profesor. Člani vašega orkestra niso več učenci neke šole ali fakultete, ampak to je neka posebna združba, kako bi to opisali? No. Ja, kaj? To, veste, več let so že skupaj. Ja. Tako, da so bili učenci in kakšen je še zmeri učenci. So pa tako od gimnazijca do poklica, ne? Študent, profesor, tijak, to je naš profil. Odlično. Ne? Imate se krasno, to je bilo videti na odru. Ne samo vas poslušati, ampak tudi umetniški vtis, vizualne podobe, barne podobe, črno-rdeče, kar se mi zdi nekako kitarsko-španska barva, glede na repertoar. Tudi vi ste bili takšnim. Seveda. Seveda, prekrasni. Ne smem biti izjema, ne? In kar se redko vidi, to sem pa res videla samo v filmu, ko vam prinesejo rožice in ko vsak kitarist zatakne cvet. A so to pravila ali ste videli dogovoreni? Ja, to je že tradicija, ne? Ja, vsaki krat je tako bilo. Se moramo povedati, kako. Vsak cvet je šel, ne? So zataknili v glavo kitare. Tako, dvijake, ne? Ja, na isto mesto in bilo je krasno. Ja. Torej, jaz tudi bi rada bila živa, da pridem na vaš koncert čez 5 let, pa seveda tudi kakšnega vmes. Vse dobro obema. Hvala lepa, da sta prišla. Vam tudi hvala. Prosim, oddaja sva pripravila Andreja Ineva in uživajte v kulturi, kjerkoli ste že.